na riba 7 limon, lupinca. V kilo in pol moke. Ja, vsev limono. Lupinco brez stabile kože, ki je noter, ker zagreni. V moke tokle soli, ki je tlele. To je ena stisnena pest. 20 dek sladkorja v testo. Sam jaz vzdoka dajem, ne veš. Suh premešati, ker imam tle. Sladkor, limonno, lupino, sol. 20 dek. Ja. 250 tako noter. Celo, ne? Celo, ja. Premešati. Na suh. Ker bo maslo čil čist narazen, zato da je enakomerno poje po testu razdeljeno. To je kar ene 3-4 minute treba, da ga spraviš, da ni več v koščkah, ampak je... Da je homogena. Rata taka zmes, kakor da je moka, ker je moka maslo posušija. Mleka pa približno 3 deci vode. More pa biti, ker drugače testo čist suh zaradi tega, če je samo mleko. In damo, se grejemo, na koliko? Mlačen, samo mlačen. Do mlačen, da? Ja, mlačen, če je vroč, kvas zamori, kvasovka in ne bo vzhajal. Koliko jajc boš zdaj kleno dal? 10 jajc boš ločil rumenjako. Ja. Če je kvas na vrh, pene naredi po vrh. To je zdaj po enih 15 minut. 15 minut, ja. Damo pa v to zmešanco. Moko pa, cukr pa sol. Pa lupine damo zdaj tole, tale. Damo še rumenjake. Pa 2 deci smetane v to. Ja. Sladke smetane. Ja. Mlek. Še mlačen mlek. Mlačen. Pa ne vse, ker to še nikoli ne moraš pogruntati, kaj už delal. Razmerja, ne? Ja. Probaš. Po pa... Konsistenca pože. Vse mešaš, da dobiš eno zmes, ampak ta zmes bo v stvari tekoča. Tako nadelaš, ki sem jaz naredil, rata nišč. Še tega manulim ti je. Še mleka? Ja, vzdakaj. Točem potem v postopku neč. Ja, je treba potem udelati. Takole dodajati. Pa spet. Decivola, ne? Deciliter, ja. To je to v bistvu. Ko je to takle, ne, je že v redu za vzhajati. Ja, se zagam pa da vzhajati. To je dobro. Filo 5 rumenakov. Tam imaš pa že belake. Dodam v belake od testa, ki jih je 10. V 10 belakov dodaš še 5 belakov. Še 5 belakov. Pa 5 rumenakov daš za filo. Za filo, ja. Rumenake naribam 5 limonnih lupinc. Lupinc od 5 limon. Pa iz vseh belakov... 15 belakov. Iz 15 belakov naredimo... Sneg. Tu mešamo maslo, rumenake in nekaj sladkorja. Nekaj. Nekaj je to zdaj že... 15 dek. Dodam deciliter ruma, poje naprej se ga pa dodaja po vkusu. Da vidim tvoj Augenmast deciliter, ok? Augenmast. Augenmast. Maz.
maslu dodamo pol belaka. Pol odstepenih belaka. Ja. Približno pol je. Pa spet miksamo. Ne veliko. Se to pa ko... Dalje, ampak ne veliko je bil zelo, ko ne bil zelo, ko je vse te količine. Da fila nateče, dodamo eno tretjino orehov v filo, smo jo mislili porabiti za, to bom dal 30 dek, no, eno šestino. Šestino vseh orehov? Ja. Tako da smo porabili v bistvu pol litra roma. Ja. Nekaj za rozine? Koliko si ga dal za rozine? Za rozine, deci pa poh. A, ostalo pa za filo. Pa ga ni nič preveč. Se pravi trikratna količina iz tega. Kukor je bil. Materi, dobro te je storato. Je dobro? Ja. To pa, ko v prstah dobiš, Mitje, kva zdelava. Pa malo skrp poleče, se ve tako more, ne? To more. Drugače bo skorja začela odstopati.